Zgodni srednji vek je čas velikih sprememb, bojev, preseljevanja narodov. Slovanska plemena se začnejo iz pradomovine Zakarpati premikati proti srednji Evropi in na Balkanski polotok. Alpski Slovani, predniki današnjih Slovencev, zasedajo svet od Kolpe in Tržaškega zaliva na jugu do Donave med Travno in Dunajem na severu, od Blatnega jezera na vzhodu do izvira Drave in do Soče na zahodu. Podvržejo porimljanjene prebivalce teh krajev. Mestni vrvež utihne. Seveda je slovanska naselitev redka. Dežela je gozdnata in močvirnata, pa tudi ljudi je še mnogo manj kot 1400 let kasneje. V bojih proti sosedom se morajo Slovani povezovati. Nastane plemenska kneževina Karantanija. Upravno središče te države je na Gosposvetskem polju. Okoli 100 let je kneževina samostojna. Nato pride pod bavarsko in frankovsko nadoblast. V bližini Krnskega gradu do 15. stoletja slavnostnim obredom ustoličujejo karantanske kneze in pozneje koroškega vojvodo. Na knežjem kamnu sedi kmet ustoličevalec. Knezovi spremljevalci odgovarjajo na njegovo vprašanje. Kdo je ta, ki tako ponosno hodi? To je vojvoda dežele. Nato ustoličevalec. Ali je pravičen sodnik, ki išče blaginjo dežele in je vreden časti? Vreden je. Kmet vpraša. S kakšno pravico me bo odstranil z tega sileža? Knezovi spremljevalci pa odvrnejo. Z denarji. In te živali bodo tvoje in s tem, kar je vojvoda oblečen, in tudi tvojo hišo bo naredil svobodno. Nato ustoličevalec prepusti knezu mesto na knežjem kamnu. Borut je zadnji knez samostojne Karantanije. Ko ga Bavarci zaščitijo proti obrom, se mora podrediti njihovi in frankovski nadoblasti. Borutov sin Gorazd in nečak Hotimir morata kot talca na bavarski dvor. Tam postaneta kristjana. Pozneje kot kneza utrjujeta krščanstvo v Karantaniji. 820. se Karantanci priključijo vstaji pod vodstvom Hrvata Ljudevita Posavskega. Franki se maščujejo tako, da domače kneze zamenjajo s frankovskimi grofi. Naš Gospod, sveti Kristus, iže jest valj. Karantanci so se podredili frankovski nadoblasti. Privoliti so morali tudi v sprejem krščanstva. Z misionarji pride v deželo pisana beseda. Tudi najstarejše nam znane zapise v slovenskem jeziku je napisala Meniška roka. To so slavni brižinski spomeniki, ki so nastali v 10. stoletju na koroških tleh. Kruh naš vsedani, daj nam danas
ino otpusti nam dolge naše, kakor ino mi otpuščamo našim dolžnikom, ino nas ne vupelaj vednero iz kuzbo, le nas reši od zlega. Amen. Tako imenovani celovški rokopis prihaja pravzaprav iz Rateč. Tam nekaj časa skupno delujejo duhovniki iz Marije na Zilji in iz Kranjske Gore. V 14. stoletju na zadnjem listu mašne knjige zapišejo slovenske molitvene obrazce. Ko Rateče postanejo del fare Kranjska Gora, je knjigo treba vrniti lastniku, fari Marije na Zilji. Le zadnji list ostane v Ratečah, odkoder na Koroško pride šele mnogo kasneje. Roparski upadi Turkov večkrat hudo prizadenejo podeželsko prebivalstvo, saj se je težko zaščititi pred konjenico, kjer ni utrdb in mestnih obzidij. Prve natisnjene slovenske besede spominjajo na čas, ko so se kmetje branili proti krutosti zemljiških gospodov in so del nemške vojaške pesmi iz leta 1515. Zaklopu, zaklopu, od nerešina stačanskih dnů.
Z nekajletno zamudo v drugi polovici 16. stoletja reformacija najde odmev tudi pri Slovencih. Za kulturni razvoj ima to gibanje velik pomen, saj glavni nosilec slovenske reformacije, Dolenjec Primož Trubar, svojemu ljudstvu da prvo knjigo. Reformatorji menijo, da morajo tudi preprosti ljudje znati brati, saj želijo, da bi vsak sam prebiral sveto pismo. Jurij Dalmatin poskrbi za slovenski prevod Biblije, najpomembnejšo knjigo reformacije. Natisnejo jo na nemškem, k Slovencem jo pretihotapijo v sodih. Nekaj sto izvodov pride tudi na Koroško. Tu sicer v času reformacije ni nobenega pisca, pa vendar se prav pri koroških Slovencih ohrani precej protestantskih knjig. Na Koroškem 1851. nastane društvo, ki želi preprosto ljudstvo navdušiti za branje. Pobudo za ustanovitev Mohorjevega društva dajo Andrej Einšpiler, Anton Janežič in škof Slomšek. Po začetnih težavah društvu zares uspe podeželsko ljudstvo navdušiti za tiskano besedo. Obljube Slovencem pred plebiscitom leta 1920. So velikodušne. Die Kärntner Landesversammlung erklärt daher im Bewusstsein der verantwortungsvollen Stunde namens der von ihr vertretenen Bevölkerung, dass sie deren geistigem und wirtschaftlichem Aufblühen dieselbe Fürsorge angedeihen lassen wird wie den deutschen Bewohnern des Landes. Večina slovenske inteligence mora po zmagi nemške Avstrije oditi v Jugoslavijo. Pred plebiscitom avstrijska in jugoslovanska stran delata močno propagando. Koroški deželni zbor obljublja, da se bo Slovencem v nemški Avstriji dobro godilo. Nur ein Menschenleben haben wir Zeit, diese Verführten zum Kärntnertum zurückzuführen.
In der Lebensdauer einer Generation muss das Erziehungswerk vollendet sein. Das werden nicht die Behörden und Regierungen machen können. Das Kärntner Volk selbst muss es besorgen. Haus, Schule und Kirche müssen sich am Heilungswerk beteiligen. Jezdi lep purvč, mladenič na velem šimlču, pokujta mi šimlča, oj len na mlada šimlca. Mi dva jo ne pokujava, ker je sobota kvatrna. Sta prvo žrebu udarova, je prežavariva šimlca. Jaz nisem mlada šimlca, sem le tvoja kotrca. Zdaj pa bom porajžela, ne bova se več videla. Let's go.
videl črn sem vlak, ki pelja v izgnanstvo je. In soseda sem dom, kjer je tujec naselil se. Slovinsko besedo, kruto škorn jo je teptal. In žico bodičo, kjer je človek izničil se. Videl otroške oči, v njih se je zrcalil strah. In zato mislil sem, da se vse mi spreminjal prah. Toda videl sem še ljudi, ki uparli se škornju so. In takrat sem spoznal, upanje naše še živo je. Pa čeprav skoraj že proti 12. gre. Videl v očih sem prezir, če Slovenec govoril je. Vesniče sem trope in napise so trgale. Videl učilnico sem, bili otroci so tujci si. In zato mislil sem, da se vse mi spreminja v prav. Toda videl sem še tisoče, ki se uprli so. In takrat sem spoznal, upanje naše še živo je. A čeprav skoraj že proti 12. gre. Naše življenje bodi s nami trpljenje. Marsikdo je za to že klonil glavo. Skozi naše življenje spremlja nas ponižanje. Marsikdo je za to kot noj skril glavo. Toda še veliko nas je, nič strahu za obstajanje. Mislite le na to, upanje naše še živo je. A čeprav skoraj že proti 12. gre. La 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 la. Še veliko nas je, nič strahu za obstajanje. Mislite le na to, upanje naše še živo je. A čeprav skoraj že proti 12. gre. Proti 12. gre. Proti 12. gre. Oh,
Svijetu.